Voda je vir življenja, dom različnih bitij, naša poletna ohladitev. Voda je del nas vseh, od izvira do reke, do morja, do oceanov. Prevečkrat vanjo zaide tisto, kar ne bi smelo. Ko takole hodim po plaži, razmišljam, kako so ti odpadki prišli sem in kaj lahko naredi vsak izmed nas, da bo teh odpadkov čim manj. Simonom imava danes en tak clean-up slovenske obale, ker kar 80% vse plastike, ki je v svetovnih oceanih, je tja prišlo z rekami in pa z obalnih področji. Noro. Preostalih 20% plastike, ki se nahaja v svetovnih oceanih, pa tja pride s pomorsko dejavnostjo, kot so recimo ribiške mreže in pa vrvi. Ocean-bound plastic je plastika, ki jo Simonom danes pobirava na slovenski obali. To je plastika, ki bi končala v oceanih, v svetovnih oceanih, če je mi seveda ne bi prej pobrali. In ta plastika se nahaja tudi na obrečju rek, v rekah in na plažah. Obstajajo pa tudi izdelki, ki so narejeni iz reciklirane plastike. Kar za mano jim pokažem. En res majhen korak pri spevanju k manj plastike v oceanih pa prispeva tudi Krivit športna znamka, kjer so izdelki narejeni iz reciklirane plastike, ki bi sicer končala v oceanih. To so recimo izdelki kot so pajkice, majčke, čevlji, nogavice in ostali izdelki. In enostavno na njih pogledamo, iz kolikšnega dela plastike so narejeni. Recimo tukaj piše, da so te pajkice narejene iz 82% reciklirane plastike. Tudi del čevlja in sicer vrhnji del je narejen iz reciklirane plastike. In to je označeno tudi na embalaži. Zato se vedno o deležu prepričamo na embalaži izdelka. Predvsem pa naučimo otroke, da se smeti ne meče po tleh in pa da lahko tudi, ko gremo na sprehod, poberemo nekaj smeti ali pa kar za celo vrečko in jih potem seveda primerno ločimo. Vsako leto proizvedemo več milijonov ton plastike in nekaj odstotkov pristane tudi v naših oceanih. In sicer 8. junija je svetovni dan oceanov, ampak mi lahko vsak dan prispevamo k čistejšemu okolju. Recimo na obali, poberemo odpadke, jih zbiramo v vrečko in nato pravilno razvrstimo. Kaj še vse lahko naredimo, bom pa vesela vaših predlogov spodaj v komentarju. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!